Danas u Pomorskom dnevniku. Srećanje starejših subote. Jutri na TV Ideja vikendica. Velike skupine migrantov. Počitniško dogajanje u muzeju. Vreme jutri bo pretežno jasno. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Danes so se v hotelu Diana srečali starejši mesta Murska Sobota. Mestna občina je skupaj z mestnimi četrtmi poslala 1750 vabil. Na kosilo se je v Diano odpravilo okoli 500 starejših nad 70 let. Vsi ostali, ki se srečanja niso mogli udeležiti, pa so dobili zastonj kosilo za domov. Dvorana hotela Diana je bila danes nabito polna prijateljev, znancev, nekdanjih sošolcev, najmanj letnika 1945. Vsako leto je vzdušje med starejšimi nad 70 let veselo. Jaz mislim, ko smo se v življenju to zaslužili, ko nas na tej leta nekaj te pa malo ki pozovejo, ko se vidimo, ko se spoznavamo tudi, pa malo kaj dobroga pegejmo, pojemo, pa tudi pa veselo naprej. Prevečer bo gen bolj prek Mursi pravilo. Prevečer bo v Indiji se tako srečamo tu. Zbrano družbo je z obiskom počestil tudi župan mestne občine. Pri mizah, ko sem se pogovarjal z njimi, pravi, mi smo stari, se vprašanje, kako bo drugo leto. Ampak glede, danes praznuje naša Matilda Serec 106. rojstni dan. Čestita mi tudi preko vašega medija. Jutri bomo to proslavili, kar pomeni, da imamo vsi skupaj še kar veliko, tako se temu reče, fore. Okoli 500 starejših nad 70 let mesta Murska Sobota je lahko prisluhnilo prijetni glasbi in hudomušnim igram učencev Soboške osnovne šole 2. Če pogledate dvorano, vidite, da je polna, me izredno veseli tudi ta vitalnost in življenjska energija, ki jih je pri teh starejših videti, je čudovita in je nam mlajšim lahko samo za vzgled. Kako sicer poskrbite tudi za ostale, ki se morda tega srečanja ne morejo udeležiti? Ja, tudi na take smo pomislili, ki pač na samo srečanje ne moremo priti in smo organizirali, da lahko domači pridejo po hrano in odpeljajo domov. Sicer pa so v sklopu tedna starejših občanov pripravili več aktivnosti, med drugim vsako leto obiščejo najstarejša Sobočanca. To sta gospod Franc Mađar, ki je letos dopolnil 100 let, in gospa Frančiška Kuran, ki pa je dopolnila leto 102 leti. Seveda pa v sklopu tedna starejših namenjamo skrb tudi socialno ogroženim starejšim občanom. Tudi na te smo pomislili. Tudi to število iz leta v leto narašča in smo se tudi ustrezno na mestnih četrteh in tudi na občini pripravili na to in tudi pač nekako jih obdarili z darilnimi paketi. Tu so pač najnujnejše življenjske potrebščine, ozimnica in podobno. A danes je bil dan za veselje, se strinjajo naši sogovorniki. Pa kaj za pleše narod, pa tako še starejši tudi znajo plesati. Zato verjamemo, da se je tudi tokratno srečanje zavleklo pozno v popoldan. Dnevnik nadaljujemo z begunsko krizo. Drugi begunski tok je veliko bolj množičen kot prvi. Samo v sredo je v Slovenijo po podatkih policije prispelo več kot 12.600 beguncev, skupaj pa že okoli 40 tisoč. Marsikje zaradi prenatrpanih begunskih centrov prihaja do težav. Minulo noč so policisti zabeležili množičen prihod beguncev. Skupaj je v Slovenijo na Rigonce vstopilo okoli 5.000 tujcev. Skupine migrantov postajajo vse bolj neobvladljive. Nekateri migranti naj bi celo oropali benzinski servis v Šentilju. Kot so povedali na policiji, ne gre za rop, ampak tatvino, saj naj bi migranti sprva želeli kupiti izdelke in jih tudi plačati, a jih je presenetila policijska patrulja. Ko so jo zagledali, so se prestrašili in zbežali, ne da bi plačali. Izdelke so odnesli seboj. In kaj pravi lastnica lokala? Prvi trije so šli tja proti hladilnikom, so začeli jemati pijačo in jih dali pijačo na šank, so hoteli plačati, naslednji so pa že potem izkoristili gužvo in priložnost in so spraznili ta dva hladilnika skoraj do konca. Vse so pokradli, enostavno tu ni bilo dobenega namena plačati, to so izkoristili priložnost.
Kot so nam povedali na Rdečem križu, prihajajo begunci iz različnih držav, zato prihaja tudi do nekaterih težav med samimi skupinami. Med sabo zelo nestrpne, prihaja do manjših fizičnih obdelav, kot se to lepo reče. Tako da je veliko ljudi prespalo zunaj pod milim nebom. Jutri boste lahko na našem programu spremljali novo oddajo Vikendica. Gre za zabavno oddajo, ki jo bo vsak petek za vas pripravljal naš sodelavec Marko Horvat, ki ga sedaj pozdravljam v studiju Pomurskega dnevnika. Lepo pozdravljen. Živjo. Torej, Marko, zakaj gre pri oddaji Vikendica, ki jo boš pripravljal vsak petek? Kaj je namen oddaje? Hvala za povabilo. Torej, oddaj bomo pripravljali skupinsko, torej nas je več v ekipi, seveda en sva namre nič, tako je ekipa TV Ideja, seveda skupaj z vami, gledalke in gledalce, televizija Ideja, pa tudi Pomurke, Pomurce, dejansko namen je, v petek se nikaj ne dogaja takšnega, so puno je programov, takšnih in drugačnih, ampak iz Pomurja, recimo, ko bi kaj domači ljudi pogledali, pa zdaj že dolgo ne je bilo. Zato smo se odločili, namen je dejansko popestriti petko večer, pa tudi skozi vikend se neko ponovitve pogledajo, malo na tereni gledi, kaj vezu pitamo, kaj novega zvejmo ali pa oni zvejo. Nagradna igra, da bodo sodelovali v nagradni igri, pa tudi bomo skozi oddajo imeli vedno enega gosta ali pa gostja, oziroma bomo kar ga šli obiskat in da povedo svojo zgodbo za področje gospodarstva, kulture, politike, skratka, zanimivo bo. Torej ne gre za studijsko oddajo? Ne, toliko v studiji, da pač napoved, bomo tudi kaj povedali, pa kada se dogajalo, je pa najdansko namen ena rdeča nit spoznavanja ljudi, ki izstopajo iz svojega področja, med drugim, recimo, kako sem prej povedal, nekdo izstopa v športu, pa ga poznamo recimo iz ulice kot Bog, da je dober den zdravo, pa ne vem, mogoče njegove stvari skozi življenje, pa recimo, kaj zanimivega povej in, a to je tudi, recimo, to je takšno področje, gospodarstvo, šport, kultura, kulinarika in podobno, pa tudi na koncu napravimo recimo z ene panoge, na koncu kakšen skeč, gremo, kaj sodeloval, pa mogoče tudi sodelujoči in zna biti takšna presrčna stvar, ne? Se pravi, da se bo v oddaji Vikendica odkrivalo tisto, kar je morda javnosti zakrito? Ja, recimo tebi vidi po televiziji, Anita, zna je prisrčena, pametna, fajn vodi oddajo, pa ne vej mogoče, ko imaš doma ogroček, pa krada z ogročekom delaš, primer. E, a to tudi ona zna, recimo nekaj v tom smisli, ne? Tako ljudje zvejo nekaj tudi še nekaj dobrega v tisti osebi, ne? No, lep primer si se izbral, Marko, nam lahko ob koncu morda še samo izdaš, kaj bodo lahko gledalke in gledalci videli v oddaji jutri? Morda samo malce? Lejko, beli bomo anketo, tema, da je primer na letnimi čase, do ljudi malo povedali ene stvari, tako še čist naravne, glede pač prehrane in podobne jesenskih darov, kaj na narava da, bomo imeli tudi skrito stvar, to pomeni, kad ljudi do ugotavljali, smo že napravili anketo, oziroma ugotavljali, kaj je za skrite stvari in što to trufi, da se vedo tudi dobo nagrado, ampak to bodo tudi vodelek pogledali. Kaj se pa tiče gosta, bomo pa imeli gospoda Staneta Šerneka, on je dobil zlato piščal, to pomeni, dobil jedno priznanje na področju rokoborba in sojenje, to pomeni, kaj je najboljši rokoborski sodnik na svetu trenutno. To je veliki podatek za nekoga, ga mogoče na cesti vidimo in, a to je on, ne? Ampak pogledajte si zanimivo, da njegova zgodba... Ni to samo pogovor, verjetno si sodeloval v borbi. Točno, da tudi v borbi smo se malo metali, malo nas še bolijo, ampak bilo je čist vredi. Takšen način, da naslednjič bomo pa tudi imeli tak naprej, torej vseh področji ljudi, zna biti zanimivo, ne? Saj, da je zanimivo. No, Marko, najlepša hvala za obisk v studiju in seveda srečno v prihodnje obilo kreativnih idej. Hvala tudi vam, se vidimo. Soboški odbojkarji so v gosteh proti odbojkarjem Krke v četrtem krogu prve državne odbojkarske lige dosegli prvo prvenstveno zmago z rezultatom 0-3. Že v soboto pa se bodo soboški odbojkarji doma pomerili z odbojkarji iz kluba Fužinar Metal Ravne. Že prvi niz je v Novem mestu minil popolni prevladi odbojkarjev Panvite Pomgrada, ki je na drugi tehnični odmor odšla že z neulovljivo prednostjo 9 točk. Krkaši so se jim v končnici niza približali na 4 točke zaostanka. Panvita Pomgrad je nadaljevala zanesljivo igro in na prvi niz dobila z rezultatom 20-25. V drugem nizu so sicer domači odbojkarji korak Sobočani držali le do drugega tehničnega odmora. V končnici so odbojkari Panvite Pomgrad v svojih vrsti imeli več razpoloženih igralcev. Blok je deloval bolje, kar jim je prineslo zmago tudi v drugem nizu, ki se je končal 19-25.
Tretji niz, s tem pa tudi zmagovalec tekme, je bil odločen že do prvega tehničnega odmora. Po tekmi je trener odbojkarjev Panvite Pomgrad Dejan Fujs dejal, da morajo s takšno igro nadaljevati in da je z določenimi zadevami Ugir zadovoljen, z drugimi pa še vedno ne, a da so bili tokrat igralci bolj homogeni kot na prejšnjih tekmah. V soboto 24. oktobra se bodo soboški odbojkarji v športni dvorani osnovne šole 1 v Murski Soboti na tekmi 5. kroga prve državne odbojkarske lige pomerili z odbojkarji Fužinar Metal Ravne. Naslednji teden se za učence in dijake pričnejo jesenske počitnice, tako imenovane krompirjeve počitnice. Nekateri se bodo z družino ali s prijatelji odpravili na krajši oddih, bodi si na morje, v termalno kopališče ali v hribe, marsikdo pa bo počitnice preživel doma in morda obiskal kakšne počitniške delavnice. Ene takšnih potekajo tudi v Pokrajinskem muzeju v Murski Soboti. Naša gostja je predstavnica Pomurskega muzeja Mateja Huber. Lepo pozdravljena. Dober dan. Kot sem dejala, tudi v Pomurskem muzeju torej pripravljate 3-dnevne delavnice. Zakaj pravzaprav gre in komu so namenjene? Te počitniške delavnice so povezane pravzaprav z nekim aktivnim preživljanjem prostega časa. Se pravi, ponujemo vsebine, ob katerih se udeleženci nekaj naučijo, spoznajo mogoče kak delček naše preteklosti in ob tem seveda tudi ustvarjajo izdelke. Počitniške delavnice so namenjene otrokom, zlasti osnovnošolskim otrokom, tako da so primerne najbolj za otroke od 8. do 14. leta starosti. Govorimo o 3-dnevnem dogajanju, pravzaprav se bo vse začelo v torek. Ja, tako je, torej naše počitniške delavnice se bodo začele v torek, potem se nadaljujejo v sredo in zaključijo v četrtek. Potekale bodo od 10. do 13. ure v naših učilnicah, ki jih imamo v muzeju. Povedali ste, otroci bodo napolno ustvarjali, kaj bo tematika tokratnih počitnic? Ja. Ker smo torej pred prazniki, bo tematika delavnic povezana torej z temi prazniki, se pravi z 31. oktobrom, ki je dan reformacije, ter s 1. novembrom, torej dan dnevom spomina na mrtve. Izdelovali bomo v navezi z prekmursko reformacijo, bomo spoznali pravzaprav tehniko knjigoveštva, predstavili jim bomo tudi samo tehnologijo tiska in na to bomo torej za tehniko knjigoveštva izdelali beležko. Potem v naslednji dan, v sredo, bomo izdelovali lampaš, torej to je taka svetilka oziroma laterna v knjižni slovenščini. Torej, izdelali bodo ta izdelek in ob tem izdelali tudi svečko. To je pa spet že v navezavi z 1. novembrom, ki je prav tako pred vrati. Zadnji dan pa bomo posvetili spoznavanju kulinarike, kajti v naših pedagoških prostorih imamo opremljeno tudi kuhinjo in vključujemo tudi pripravo jedi, tako da bomo zadnji dan pripravili bibe, torej značilno jed, ki se je pripravljala ob 1. novembru. Ob tem jim bomo pa seveda predstavili te stare šege, povezane s 1. novembrom. Bodo lahko vse te izdelke, tako imenovane lampe, še odnesli tudi domov, dobijo ves material pri vas? Ja, tako je. Torej vse, kar naredijo, si odnesejo domov, to so njihovi izdelki. Prav tako pa dobijo pri nas ves material, ki je potreben za izdelavo. Dokdaj potekajo prijave? Prijave potekajo do ponedeljka, tako da se še lahko prijavite. Hvala lepa za obisk v studio in srečno v počitnicah. Hvala lepa in hvala za vabilo. Ob koncu naše dnevno informativne oddaje pa si, spoštovani, še poglejmo, kakšne vremenske spremembe se nam obetajo v prihodnjih dneh. Vremenarji nam obljubljajo nekaj več sonca. Danes v povdne je bilo v Prekmurju zmerno jasno. V Krajinskem parku Goričko so namerili 9, v Murski Soboti in v Lendavi 11, v Radencih pa 10 stopinj Celzija. Jutri bo dopoldne zmerno, predvsem na vzhodu tudi pretežno oblačno. Popoldne bo povsod sončno. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 6, najvišje dnevne pa od 14 do 17 stopinj Celzija. V naših krajih bo dopoldne še zmerno oblačno, popoldne pa bo sončno, kot že dolgo ne. Temperature se bodo od jutranjih 7, popoldne pa uspele na jesenskih 15 stopinj nad ničlo. V soboto in v ponedeljek nas čakata sončna dneva, v nedeljo pa bo oblačno. Jutranje temperature se bodo od nič gibale vse tja do 6, popoldanske pa okoli 15 stopinj Celzija.
Toliko smo vam, spoštovani in spoštovane, pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Ne pozabite na nas tudi jutri v istem času na istem programu. Sicer pa preživite, kar se da, lep večer še naprej in srečno do jutri.